Hello everyone, welcome in episode 13 minutes for your potentials. Zakaj se vedno javljam v angleščini? Ker verjamem, da je to znanje primerno za vse in ker izvorno prihaja iz Južne Amerike. Sicer pa je tudi Jorge Arguelles, ki je sinhronar pojmovanja, razlage majskih pečatov, se pravi tega simbolnega jezika in gregorijanskega koledarja kanaliziral. In zaradi tega, ker je ravno danes val rdeče zemlje, se vam ta znanja na ta način predavam. Čisto bom probala spet v teh parih minutah strniti. Se pravi, gre za simbolni jezik 20 pečatov, 20 prstov na rokah in nogah in pa 13 tonov. Se pravi 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Se pravi, na ta način so ti simboli povezani z nebesnimi telesi, z gibanjem sonca in zemlje in lune in pa z človeškim telesom. Ko sem jaz prvič to videla in slišala, me je ravno to najbolj prepričalo zaradi tega, ker se mi zdi naravno in je rezoniralo z mano. Se pravi, nič ni bilo ono, nič se ni upiralo mojemu oriju, tako bom rekla. Moj orij je pa tisto, kar ni samo intelekt in ampak je tudi karakter in so predniki in so pretekla življenja in je, se pravi, neke vrste spiritualna DNK, nekaj, kar mora resnično rezonirati, da smo mi lahko v osi. Zanimivost je, da tukaj ni 12 mesecev, kot je v gregorijanskem koledarju, ampak tako kot so naši predniki tudi vedeli, jih je 13, zaradi tega, ker imamo na 6 zglobov na desni in 6 na levi strani in pa seveda tega hrbtenica, ki pa nas postavlja v svojo os. In človek je celo vesolje, se pravi, mi smo ol. Mi smo ol in Slovenci znajo lepo povedati, da je ol slovenska beseda ves olje, ves ol človek, ves olje, vesolje in se pravi, to je naše bistvo. Ko bomo znali biti v svoji osi, nas nič, doben veter, dobena novica iz sveta ne bo mogla spraviti iz naše osi, zato ker smo mi sami sebi najboljši kompas. Jaz sem svojo intuicijo razvijam zadnjih 16 let skozi simbole, tudi skozi simbole majskih pečatov. In ker vemo, da čas ni linearno življenja in smrti, ker smrti tak in tak ni, razen smrti fizičnega telesa, ampak je cikličen, se pravi, se odvija v ciklih, potem mi so tile, nisem vam še pokazala, se pravi, tile vali, zabni, poglejte, to je, zdaj pa se je nekaj zgodilo, pa je fej smotno, očitno sem se prijela, finta, čakaj, ok, zdaj je boljše. Se pravi, poglejte, to je krak enega cikla, se pravi 13 dni in potem imamo 4 takšne 13-dnevne vale in dobimo 52 dni odteče in takrat vidimo, da smo en takšen grad odživeli. Se pravi, kaj pa to pomeni? To pomeni samo, da mi bolj zavestno potujemo skozi življenje, kar pa je tudi smisel tega, zato ker mi nismo tu prišli, nimamo orijev samo zato, da imamo gor frizuro, ampak smo prišli, imamo orij zato, da z njim mislimo, da z njim skreiramo svojo stvarnost, da z njim navigiramo in ravno rdeča zemlja je navigacija. Rdeča zemlja je inteligenca našega univerzuma, ki je neštetokrat večja od inteligence našega uma, ampak tudi naš ki se pravi, nujno moramo uporabljati. In mogoče bom zdaj vam samo naredila čisto kratko analizo
13-dnevnega vala, poglejte, definitivno, ker je rdeča barva, vidite, da imamo vedno rdeča, bela, modra, rumena, rdeča, bela, modra, rumena, to je neprestanjen in najmanjši ciklus, cikel, ki se vedno vrti. Vsi 4 vogalni predstavljajo, kaj v tem valu je poudarek, kaj je tisto, kar je temelj. In sicer, da kanaliziramo znanja, se pravi s svojim orijem, ki so bistvena za nas, da jim damo v svojem življenju mesto, se pravi rdeči zmaj je na potencialu dom, da damo svojim znanjem mesto, da izgradimo dobro sami sebe. Rdeča kača nam pokaže, da damo svojemu da prebudimo svoje življenjske moči, svoje kundalini, svoje moč preživetja in rdeča luna na 13. mestu pomeni, da prebudimo intuicijo, svojo intuicijo in zaupamo sebi, da pogledamo skozi ta vrata v svet in to ob enem, ta rdeča luna je ob enem magični let. Se pravi, magični let v tem valu samih sebe, da preidemo svoje omejitve čustev, ki nas dostikrat omejujejo in vežejo v prihodnost in se pravi, se jih osvobodimo, jih očistimo in jih usmerimo v naš razvoj, v naš napredek, v naš razcvet. Če vam samo povem, da je to zame izredno pomemben val, se pravi, tisti, ki berete knjigo mojo, Prepletosode, lahko in jo imate, lahko najdete ta val. Se pravi, to je val mojega vodiča na 4. mesto. To je val mojega duhovnega preseka. To je val, kjer je bila kombinacija moje prve družine. Se pravi, ravnovesje smo spostavljali z komunikacijo. Ko ga več nismo mogli spostavljati, smo se razšli. To je val, kjer smo kombinacija, se pravi, Anže, Manca, moja 2 otroka in jaz, se pravi, modra noč. Mi imamo skupni neki presek plave noči in zdaj poglejte samo ena ideja, kako zanimivo je. Ogromno informacij na vsakih 260 dni dobim ravno v tem valu, zaradi tega, ker je to moj vodič, mi govori, moje sonce in moj, se pravi, rdeči zmaj, energije, ženske energije, ženstvene energije, ki te vzamejo v objem, zaradi tega sem tudi tukaj z morjem. Morje ima enako energijo. Toliko imam za povedati, da so to tako hitro govorim, ampak ni pomembno, bomo se videli in vedno in bomo govorili. Ampak kaj sem vam hodila povedati o tem, ker nismo mogli spregovoriti in je bila prekinjena komunikacija znotraj naše družine, tam ni bilo enostavno moč vsega povedati, sem napisala knjigo in zdaj poglejte, 25 let sem pisala jutranje strani, kjer sem dajala vse ven, da sem spuščala tisto, kar ni moje, spuščala prednik in vse, da sem jaz lahko zdaj svoja svobodna, da lahko govorim, da lahko teče skozi mene. In zbrala vse skupaj v knjigo, 1 leto zbirala, vmes še je moja Manca imela izziv in po 4 mesecih se je zgodilo, da sem spet nadaljevala, še zbirala, nisem več vedela, kdaj bo knjiga nastala in veste, kdaj sem jo dala v tisk? Na to resonantno modro noč, se pravi presek nas 3. In s kakim namenom sem pisala knjigo? Zato, da mojima otrokoma povem, kaj je bistvo tega življenja, kaj sem jaz počela. Se pravi, spoznavati sebe, spoznavati svoj nematerialni del je nekaj tako neoprijemljivega, da za ljudi, ki tega tudi ne počno, ni otipljivo, nima vrednosti, dokler sam seveda ne stopiš na to pot. Ona dva še bodo šele stopila na to pot, ampak jaz kot mati, kot rdeča zmajica, se pravi rdeči zmaj 5, to je moj duhovni presek, sem samo izpolnjevala svojo nalogo, to je tisto, kar jaz imam zadati svetu. Ampak, ker sem pa potem videla, da je knjiga dosti prerasla samo okvire
mojih otrok, sem jo pripravila na ta način, da sem jo napisala potem za vse. Se pravi, in tudi v to knjigo sem vključila zelo subtilno te majske pečate, zato da se bodo počasi prišli pod kožo ljudem in da bojo videli, da si lahko, kaj to pomeni delo na sebi, da si lahko na ta način pomagajo. Super. V tem valu je tudi, drage moje, iz ciklusa časa Tjaša na 13. mestu, Mirjana na 10. mestu. Punce, začel se je vaš val in zdaj vas nagovarjam vse, ki ste v moji skupini, naši skupini Ciklusi časa. Odslej bomo se videli tukaj. Zato vas prosim, da v komentar napišete, kako dolgo se že ukvarjate in sledite majevskim pečatom, kaj vam govorijo in vi skozi vaše znanje, skozi vašo intuicijo, vse, kar pride iz nas, je pravilno, je korektno, vi napišite, kaj vam ta 13-dnevni val rdeče zemlje predstavlja. Napišite stavek, napišite 2 stavka, ker s tem bomo opogumili tudi druge ljudi, da bo in jim vzbudili zaupanje in zanimanje. Ni pomembno, ne rabite tega delati za moj odziv, ker jaz sem že to, hvala Bogu, prešla in s tem, ko lahko dam nekaj svetu, sem že nagrajena za to, da teče energija skozi mene, da imam to znanje, sem hvaležna, sem dobila se pravi, največjo nagrado. Sicer pa se trudim, da bi zdaj teh 13 minut govorila samo in morda še vam samo pokažem to, da to prečudovito morje, poglejte, v kakem krasnem se nahajam in to se mi je zdelo odlično, da vam to pokažem. Ni kopnega brez morja in obratno in dobrodošli v 13-dnevnem valu, ki nam govori o naših orodjih, s katerimi smo prišli na svet, o našem ravnovesju v svetu in tudi o naši duhovni poti. Zato vas vabim, mi sledite v mojih javljanjih in se počasi navdušite in se vidimo na kakej izmed delavnic, kjer se boste lahko naučili abecede 20 pečatov in 13 tonov. Lep pozdrav za tokrat.